igro. In odlično, pol enostavno prilagodil se in zadnja igra je porajpal Džunija, dobesedno porajpal ga je. Ne. Tako da res Link se zna se hitro prilagoditi, ne vem pa kaj on zna proti Lauri. Ja, Laura je zelo tako, ima pač tak setup heavy character, zdaj ali jih pozna. Ker recimo tako online Laure, mislim, da nisem videl tako dovršene bili kot od pečke. Verjamem, ja. Tako da bom videl, ne, kaj bo naredil in kako bo pečka reagiral na tile deše, pa ali bo pouk ali ne. Stay tuned, ne? Aha, no, korak nazaj, ja, ja, itak previdno. Pečka reče, nač hodno, hodno kot. No in zdaj se je začel. Smo jumping na benih anti-aero, nismo videli. Ne, ne, vsak prav... Ja, ja, to si kar upa, ne, pečka. Ve tudi, kdaj uporabiti to, ja, in tole je tudi njegov specialty. Škoda je tukaj le, bi je vredno hotel iti v medium, ja, tole je krvno zapričakovati z Bisonu in tukaj vem, kaj, kakšen dup je stegval. Dobro, dobro, veri vrsa. To, ja, ja, to je pametno proti Bisonu, ker nima nobenih opcij z wake-upa. Zdaj pač potrebno je imeti pravilno stajmanje mitije. In evo, ja, to je pečka standard. Zelo lepo. Nekako pa vedno zadane. Mislim, ja, verjetno se bojimo še zmeri kakšnega udarca, ki ga je že naredil za nalaž Wifanga, ne, in... Vem, da je Link govoril, kako ga bo verjetno kakšni komand grebi pokopal v turnirju. Tako da vidimo, če bo lih pečka ta, ki bo to naredil. Definitivno en tisti, ki lahko, ne. Ja, ja, veš, tukaj uporablja, ki gre čez loje, ne. Fino, Laura nima gumba, ki gre to se. Zdaj si malo izmenjuje ta en podobno igro. Ja, najboljši Laurin gub naj bi bil crouching medium punch, ne. Ok, tudi uporablja, nisem ga tudi že videl uporabljati. Zdaj da vidimo, kaj bo. Ja, zelo bela life, to bo kar velik. Ja, no, ni bil lih šimi, ker ni bilo, ampak ja. Ja, to je bravo, pa v zraku konvrto. To je bil po moje dejanski bait anti-era, no. Dejansko ga je hotel. Mislim, najbolj vana stvar je skočiti nazaj in narediti nek light gumb. To ponavadi zbije tudi tega, ki ima zelo nizek hitbox, ker ponavadi te lightkšni punch imajo visok hitbox. Ravaš neki gumb, ki ima zelo visok hitbox in ga zbije dosti krat ven ali pa trejda. Zdaj sem gotov, da ima... Ima to bo punish. Ja, ja, lepo. Škoda, sedel na superu, ga ni izkoristil pri tem. To še enkrat, da vidimo, kaj bo, zdaj se vredno boji. Ah, in je predvideval command gap. Škoda, ni več damage, ali se iz tega ima. Sam, Obama ta pol, no. Pečka ima poln bar, poln bar. Le, to je še enkrat. Še enkrat enaka stvar. Ja, to je bo grab. Škoda, škoda. Klele je imel že kar lepo možnost, da bi ga spravil na minimalno life-a. Brez option selecta, brez option selecta, škoda. Pečka deluje dejansko malo živčen v današnjem turnerju, to moram priznati. Ja, vidiš, glej, spet prez. Malo se bolj hektično igra, pa tako. Sprava, da vidimo, zdaj ta je pressure Bisona. Jaz bi kakšen, ja se ne vem, kaj bi bilo najbolje, kaj zdaj gre dosti za grebe, ne. Shenanigans. Ne, ja, što, ok, dobre, dobre. To je vse vredo, vredo. Jaja je se odločil za varnejšo opcijo. Zdaj bo X, ne? Jaja, oba dva, jaja, tole zdaj bo full screen. Smo se oddalili, zdaj oba dva od en gumb stran. 10 sekund na uri. Škoda nisko, ja, bo timer scam. Timer scam. Jo, Link ti je polejmo v rundo. Link ti je izjemno polejmo v rundo, sram ga bilo. Mislim, zmagat na tak način, ne, ja. Če ti gre za zmaga, pa to srdatvo tvojemu nasprotniku vedeti. Ena nič za Linkta torej. Direktno v crush counter in jaja, to boli, to boli. Jaja, ne, ne, poštevamo tihle frame trapa. Vsakič skoraj šel nekak na grab, nismo še videli nobenega forward v kakšen heavy kick, ne. Vsakič je šel v frog. Zanimivo, bomo videli. Ej, lej, ko bo pa naslednji šel v heavy kick, bo pa crush counter, ne.
Zdaj je lep setup lahko. Nice. To je za varnejšo opcijo si izbral. Aha. Zanimiva opcija. Ja, seveda. Mogoče sem razmišljal tudi, če bi takrat kaj timer skemo, če bi to, ker ta zadeva tudi dobro enta je, ne? Dejansko, ja. Tako da bi bilo zanimivo, ali bo... Tako zelo delač naprej gor nese, ne? Sicer pač, če bi zgubil bit pa tudi tako, ampak v tisti situaciji škoda ni bilo paniša. Sicer mislim, da je EX safe. Wow. A, tako je, falil je tale reset po EX Fireballu. Škoda, ne, ja, kle, to mu kar podre plat, ne. Ker tega še ni zadel v tem meču in mislim, oče bi Olinka še, ja, dva hita ima tale. Ja, ni vedel. To bo bolel. O, kira stran! Lepo! Dobro se je izmaknil, ni šel za forward jump trele. Ja, to je vedno, ne bomo spoštovali. To je plus, to moramo tudi paziti. Mislim, da bo še izkoristil. In ni bilo comment greba, ni bilo. Ena. Ni bilo navadnega greba. Kako napete tekme. Tako da zdaj smo izenačeni. Imamo še kar napeto končnico tega ne meča. Noro. Da vidimo, ko se bo sta tekmovalca. Obada poskuša, da svoje trepi in različi. Krati. Tole je bilo verjeten input error. Verjetno je neki autokorekt, ali po moje, ne? Neke težave, po mojem, da je šel stik. Ja, verjetno je težava. Bomo, zdaj, kukaj se je načeloma v pravilih, je. Ja, drage dame, drage gledalci, prš. Disconnect imamo. Po pravilih je, da se tekmovalc lahko, tekmovalc, ki se mu ni disconnecta, lahko se odloči, kaj bo naredil. A pusti, ali njegov nasprotnik zgubi rundo, tako je ponavadi v pravilih. Vzaj za prvi tur je tako. Zdaj bomo videli, kva bo Link naredil, ne. Zdaj bomo vreten, bomo šli kar od začetka. Sej, mi pravila imamo ista, da ne bo pomote. On ima zdaj pravico, se odloči, ampak ponavadi se ljudje pravi, da igremo igrati, ne, naprej. Ampak, po videni prvi rundi, oziroma drugi, Linkta, ne bi rekel, stari, da bo še eno šel, ne. Mislim, da bojo kar resetirali igro, ne bo se nobenih mečev dajal. Dobro. Tako da, kot je prav, smo zelo športni tukaj v pretepu. Celo Linkt. Celo Linkt. Da vidimo, kaj se bo zdaj zgodilo. Psycho Power proti Electric Brazilian. In jovo na novo. Ja, si nafilamo si Fireball, odrivamo Bisona v kot. Sam Bison dejansko lahko brez večjih problemov ven prije. Tole je krasen frame trap. Ja, treba se je paziti vseh tih frame trapov Bisona. Če se recimo na Bison igrati ne zna, ponavadi Bison igrati zelo zmotijo ti razni viri vrsali. A on ni spoštoval frame trapa. Porabil Mace riskanten armor move. Ja, to mislim, da je treba gor blokirati v stoji. Ja, je overhead, absolutno, ampak nisem pa mislil, da ni blokiral. Tu je pa gumb potiskal pa vidi vrsel, to je pa rahlo nevarno. Mogoče šel grab, sicer rabi, Bison ima največji grab range od karakterju, ker ima tukaj slab lock speed. Tako da ja, zdaj je Linkt na match pointu. Da vidimo. Se lahko pečka še skoncentrira. Vidim, mogoče se je tale, recimo tole prekinitve zelo spremenijo, mislim, lahko zelo živčenja na tekmovalca. Recimo smo videli tudi Evo prejšnjo leto, ko je v finalu Gamer bio crknil stik. Ja. Ja, še enkrat vidimo, ja, trikrat pa ne bo šlo, je rekel. Dejansko ga pritisk v kotu in, ojde, zdaj ima možnost.
Zdaj so ekstrovi, reseti, ja, vsega boga. Sicer je zamenjal smer, še enkrat zamenjal smer. Zdaj bo komend, ne. Ja, ja, se je odločil, ja, da tem s tem se pa ne bom ukvarjal. Ok, ja, je naredil lepo, safe, naredil safe, nevarnost. Škoda. Odlično, odličen comeback, pečke. Tale comeback. Škoda, ja, še napetovo. Ja, ja, Laura ima v kotu svinske setupe, sploh s polnim metrom, ne. Opala, ja, to je bil pa slab. Ni pritiskal gumba potem. In se tudi ustrašil. Aha. Neverjeten pritisk, gledaj ta pritisk. Škoda zdaj, da vidimo, ja, ja, se Link beži, ne, tako da. Ja, zdaj pa načeloma pečka blahka čaka, pride do njega, ne. Zdaj ima, da si gre razvoj folk game. Tole je bil pa ja, Rih ravno zgrešil. Ja, ja, tole ga doska tu jame, to mora pazit. Malce je tako bolj... se dash in V-skill. Zanimivo. Ja, ni bilo za tole kar zanestilo. Konvertu iz... Ja, ja, spet. To da Stinga je zadel že dosti, kad to mora paziti. Komend drop. Komend grab, tega še ni konec. Še eden? Še en komend drop. Manjka vsako še en hit. Uf. Overhead, abo overhead. Ne, eto je! In grep pečka. Ni bilo videti in ja, Link trahlo razočal. Jumping heavy, to je to. Pečka ponosno predstavlja Lauro, ne? To je ok, ja. To pa je, ja.